Pozdravljeni vrtičkari, danes bomo preverili, v kakšnem stanju je domače kupljeno seme in ekološko seme. Tukaj pred mano, če pogledamo nekoliko bliže, imam kupljeno seme paradižnika, ki je uporabno še to leto. Pod številko 2 je paprika, domače seme, in pod številko 3 redkvica z odprte vrečke, ki je seveda po datumu veljavnosti še uporabna. Uporabljali pa smo jo tudi prejšnje leto in želimo vedeti, v kakšnem stanju bo seme v tem letu. No, če pogledamo bliže, sem na plitek krožnik položil semena. Prvo seme je seme paradižnika, drugo seme je seme domače paprike in tretje seme redkvice. Vsi tisti, ki ne poznate semen, lahko semeno označite. Označite jih tudi v vrečkicah oziroma v posodicah in tako boste lažje vedeli, katero seme je kalilo in katero ne. Seveda, za kalilni test je treba vse skupaj poškropiti tudi z vodo. Spodaj je papirnata brisačka. Na koncu pa vse skupaj pokrijemo še s plastično folijo za živila, da preprečimo izsuševanje in zagotovimo optimalne razmere za samo kalitev semena. Ko razmišljamo o tem, kakšno seme je najboljše za domač vrt, je treba vedeti, da najboljše kalijo originalno zaprte embalaže. Tukaj imam embalažo, ki je uporabno do konca leta 2020, zdaj je že leto, začetek leta 2021 in seveda bom preveril, če je ta paradižnik še uporaben za setev sadik. Včasih se zgodi, da je tato seme brez težav uporabno, tukaj pa še ena vrečka in na zadnji strani jasno piše, da je to seme uporabno do leta 2024. Tako, nekoliko manjšo energijo kalivosti v vrtu imajo ekološka semena. Kar se pa tiče energije kalivosti domačih semen, pa je treba vedeti, da je najbolje domača semena porabiti 2 leti po pridobivanju semena. Če pa ima seme optimalno energijo kalivosti, pa je odvisno predvsem od nas pri domačem semenu in to predvsem zato, ker mora biti domače seme pobrano iz prvih plodov, sadika mora biti zdrava, mora biti brez bolezni, brez škodljivcev, v dobri kondiciji in samo tako seme zagotavlja tudi odličen pridelek v tekočem letu. No, upam, da sem vam pomagal pri izbiri semena za tekoče leto. V februarju se bodo že začele setve za sadike in prav je, da v januarju pogledamo, kakšno seme imamo in kakšen pridelek si bomo zagotovili v tekočem letu.